Moja kosa je križovna, ker ne riže kravce več. Moja dekle je kujavna, ker ne mara me nič več. Dobre, ko se mrze rose, rada kravca se kosi. Jaz pa zmire premišljujem, oh, kaj dekle delaš ti. Siva ekonomija, sušmari po domače povedano. Na tem področju davčne blagajne bodo bolj malo naredile, nič. Ti ljudje bodo še več vedno počeli brez računov, brez davčnih blagajn in seveda brez polnjenja državne blagajne. Spoštovani, tudi na tem področju bo morala vlada republike nekaj postoriti. Če zahteva od obrtnikov, obrtnic, da polnijo davčno blagajno legalno in predpisuje razne birokratske ukrepe, potem bodo morali to veliko postoriti, da ne bomo imeli na tem področju nelojalne konkurence. Minilo, minilo je leto in dan, nekleje hodilo po vodo vsak dan. Zakaj se je danes studenček skalil? No to boje fantič greši. Zgolj zaradi vašega pomembnega prispevka k gospodarskemu uspehu in varnosti vseh, ki z vašo pomočjo ustvarjajo osebne dohodke. Enako pomemben je vzgled, ki ga postavljate, ko ne delate le srčno in marljivo, ampak obenem predano in natančno. Ne glede na to, za katero področje življenja in dela gre, ne glede na to, kako zahteven je izziv ali kako prebojna in napredna je ideja, na koncu dneva mora nekdo to idejo izdelati z rokami. Tako bo tudi v prihodnje. Vedno bo prostor in potreba po poštenem delu, ki je prijazno do sveta ter ustvarja vrednost za uporabnika in proizvajalca. Zdaj živiš, daj. Ali pa poj, saj priješ k meni, vas nocoj. Dekle je na pragu stala, svetle zvizde preštevala. Svetle zvizde, dol gredo pelju moj panti. V Prlekiji še zmeraj vidimo velik potencial v proizvodni obrti, storitvenih dejavnostih in turizmu. Žal so pretekli razvojni trendi sloneli na odpiranju trgovskih centrov in bistveno manj na proizvodnih delavnicah, kjer bi se bilo možno zaposliti. Da je temu tako, ne gre izključevati nefleksibilno politiko, birokratski kaos in odločitve lokalne skupnosti. Mnogi gospodarstveniki, med njimi obrtniki in podjetniki, se vrsto let zavzemamo za bolj elastično in sprejemljivejšo obliko odpiranja novih obratovalnic. Za novega interesenta je namreč daleč prevelika obremenitev plačila vseh dajatev in prispevkov pri urejanju komunalno urejenega prostora. Družinsko podjetje Instalacije Sedmak d.o.o. je bilo ustanovljeno 1. maja 1994 kot montaža vodovoda in centralnih kurjav Josip Sedmak SP, sedežem v Globoki pri Ljutomeru. Podjetje je ustanovil sedanji direktor Josip Sedmak. Obrtna dejavnost se je postopoma širila, priključila pa ste se ji tudi sinova Mitja in Jože Sedmak.
Zaradi hitre rasti je podjetje zaposlovalo dodatno strokovno usposobljene monterje in se iz prostorske stiske leta 2011 preselilo v nove poslovne prostore na obrobju industrijske cone v Ljutomeru. Podjetje, ki se je v preselitvi preimenovalo v instalacije Sedmak d.o.o., trenutno zaposluje 12 ljudi. Podjetje izvaja instalacije vseh vrst naprednih ogrevalnih sistemov, instalacije vodovoda, kanalizacije, zunanjih vodovodnih sistemov, samostojnih čistilnih naprav, instalacije prezračevanja in klimatizacije, strojne instalacije za pridobivanje bioplina ter druge storitve, kot so kronsko vrtanje, sanacija dimniških tuljav, izolacija cevi, plazemski razrez, oblikovanje kovin, izgradnja nadstrešnic ter proizvodnja inox izdelkov. Leta 2014 je podjetje uspešno vstopilo na nemški trg, kjer za tamkajšnje podjetje upravlja strokovno mehanska in varilska dela. Zaradi tesne povezave z naravo in same skrbi do narave so se lastniki odločili, da na novo zgrajenih poslovnih prostorih zgradijo okolju prijazno sončno elektrarno in z namenom varčevanja z električno energijo zamenjajo celoten strojni park. Poslanstvo podjetja je nenehno razvijanje tehnoloških procesov strojnih instalacij ter zagotavljanje kvalitetne, hitre in strokovne izvedbe del. Podjetje želi stranke zadovoljiti v vlogi dolgoročnega partnerja, ki lahko ponudi tudi varnost. Glavne vrednote podjetja so strokovnost, odgovornost in inovativnost, vizija pa postati vodilno pomursko podjetje na področju izvedbe celovitih rešitev na področju celostnih strojnih instalacij. Josip Sedmak je prejemnik naziva obrtnik leta 2015, ki ga podeljuje območna obrtno podjetniška zbornica Ljutomer. Leta 2015 odločno obrtno podjetniške zbornice Ljutomer je torej gospod Josip Sedmak. Prosim, gospod nagrajenec, da se nam pridružite na odru. Pozdravljam predstavnike obrtno podjetniške zbornice Slovenije, obrtnice in obrtnike, tiste, ki so v polnem zamahu, pa tudi tiste, ki so v pokoju. Pozdravljam in hvala lepa mojim sovelasem, bez kjeri tudi ne bi šlo, da tega danes ne bi bilo kot je. Hvala v območni obrtni zbornici Ljutomer, članom obrtne zbornice Ljutomer, katera me je predlagala in mi podelila to priznanje, katero bodo me še bolj spodbujalo in mi dalo moči za daljnje delo. Hvala lepa.